da se pač malo, da govorimo o teh zadevah, da gremo malo globlje, da ni vse na površini, ker je itak vse na površini dan danes. Ti greš po globine. Jaz gremo globina. Misliš, da je slučaj, da se ukvarjam s tako aktivnostjo, da grem dol nekam, v neznano. Ja. Ni slučaj. Ni slučaj. A-a. Ja, sej, to me bo malo zanimal. To je v bistvu eden izmed športov, ki lahko rečem, da sem ga tudi jaz prakticiral. Naredil sem ta tečaj, ne? Freediving, ja. In, pro komu si delal to? Jaz sem delal to na Filipinih. Daj nekaj, kje pa? Čaki, Koronje otočje, mm-hmm. Pomaš pa zraven... Palawan. Ja. Ja, Palawan je otočje, Koronje je en predelček, potem pa smo šli s čovnom na nek tak otok, mm-hmm. Kjer je znotraj tega jezero, se pravi sred Barakuda, morja. Lake. Ja. Ja. A ja, poznaš prav, evo. I tak to mi je uno, highly on the list, tam bi radi šla. Barakuda Lake, ja, zdaj le sem se spomnil, mm-hmm. Kaj si rekla, ja. A ni lepo tam? Ja, seveda. Tam še moram iti. Mi še ni uspelo iti. Aha. Ne, pa si, pač si freediveri, valjda poznamo te spote in to je eden izmed unih spotov, Da je to spot zaradi tega, ker je noter sladka voda. Ja. Spoda je sladka, zgore je slana. Ja. In je ful zanimiv, ker ponovat je, ko greš ti v globine, postaje vedno bolj mrzlo. Mm-hmm. Klepa obratno. Ja, klepa obratno. Ti kar padaš v neko vrelo vodo. Ja, ne morem verjeti, da si bil tam. Ja. Wow. No, tam sem naredil ta tečaj. Zdaj bi ti lahko povejaš, kako je, kot je bilo. Ti je bilo cool, pal. Ja, ful. Jaz v bistvu že kot mali sem ful užival v potapljanju na dah, ampak to je tako, 2 metra, 3 metra. Ne? Ja. To, da držiš dih, se mi zdi, da kar pomerja človeka, ker se vse ustav. Mm-hmm. In kle sem isto užival, no, tako, zelo. Kje pa si se potapljal? Mislim, kje si bil to na morju, ko si bil mehen? Na Hrvaškem. To je Istra bila. Ja. No, sej sem isto dol po Istri. Ja. Hala, mislim pač iz Kopra, ampak mi smo tudi hodili pol tam. Nisem samo žusterni, ampak smo hodili pač po Istri. Isto tako. A si že takrat delala to, ali nisem? Manje zavestno, valjda. Mislim pač, tako kot vsak otrok na obali, to smo si počeli. Smo se potapljali dol, smo se dali do prinesa kamenče gor na površje. To je pač tako nekaj normalnega za dete za otroke pač dali z obale, no, tako da ja. Nisi pa takrat začutila, wow, to mi je ful všeč, pač čisto normalno. Meni je bilo to ful normalno, ampak je pa res, da sem bila konstantno v vodi, mislim, mm-hmm. Non-stop. Poleti mi smo imeli mogoče 3 mesece, ali pa še kaj več, no, da smo lahko se kopali, sem bila vsak dan v vodi, mm-hmm. Non-stop. Tako da, ja, mislim, ni slučajno, da sem spet v tem elementu, to je pač moj element. Ja. Absolutno. Sem si pa zelo pozno začela s tem, ne? Mm-hmm. Po 30. letu, ne? Ja. Ponovat športniki vrhunski začnejo ful prej, mislim, res od malih nog, ne? Ja. A tukaj se očitno da, ni nobenih, kako bi rekel, težav, ko tako pozno začneš. Ma mislim... Ali bi bilo boljše, mislim, da bi bilo boljše, če bi pri 6 že? Ne. Mislim, glej, ne vem, mogoče, če se bo športok razvil in se razvija, mogoče bo začeli prej trenirati, ne, ampak jaz mislim, da vseeno so v bistvu, mislim, to je itak valjda ful specifičen šport in je res, kot si rekel, ponovadi športniki grejo v penzijo pri 30, jaz sem šele začela to jasko trenirati. Ampak pač le v mojem primeru se ni šlo zgolj za, ne vem, šport, recimo, ko te starši te vržajo nekaj v nek šport in potem moraš to furati, ampak jaz sem to zavestno sem se odločila za to neko aktivnost in to je bilo v bistvu moja, bom rekla, kar mi je zdaj zelo, zelo jasno, pač to je bilo moje poslanstvo. Uh-huh. A veš, tako da je veliko več kot samo šport, ne? Kar se pa tiče tega, ko si rekel, ne, da v bistvu, če pač leta ne vpliva, jaz bi rekel, da kvečemo leta so lahko samo plus v tem našem športu, ker je ful mentalni šport in veš, da v bistvu izkušnje in leta in tako naprej, te lahko kvečemo, te lahko doprinesejo najprej tem športu, da si recimo, da se lažje pomiriš, odvisno. Ne? Zdaj jaz recimo, meni mi je ta, bom rekla, background, ki ga imam, mi je dal zelo veliko, je bilo zelo težko, ampak mi je dalo zelo veliko in mi v bistvu od samega začetku ful pomagalo, bom rekla, pri tem športu.
Tako da jaz mislim, da ne, leta niso, niso mejite. In tudi v bistvu ne samo v tem športu, nasploh v življenju. Jaz ne verjamem v to. Mislim, pač jasno, vse se staramo. Ampak da bi pa zdaj jaz igrala na to karto, mislim, da včasih je to sam neki alibi ljudem. No? A veš, mi se moramo skozi razvijati. Ne smemo nehati živeti. Mi moramo skozi delati na sebi. Tako da ja, pa mogoče tudi malo, kaj pa vem, verjetno imam tudi take gene, skupaj mislim na moji starši, ono, da sta bila, ne vem, do konca sta bila ful mladostna in verjetno imam tudi njihove gene, ne, pač ja. Gene. Ja, rekla si background. Mm-hmm. Kakšen je tvoj background? Kaj si imela v mislih? Pa kaj si delala med 20 in pa 30 in prejim se začela? To te zanima, ne? Ja, to me zanima, ja. Čekaj, da malo spim. Kar počasi. Da, malo ruma mi dej notri. In se smo ti že dali. Ja, ta leta, materej. Ja, background, mislim, to jaz je lahko do jutri zjutraj govorim o tem backgroundu. Da, ja. Pa verjetno, ali, jaz glede na to, da govorim o tem ful odprto, že v bistvu od samega začetka. Torej, zdaj recimo, da se mene 8 let v tej sceni in ja, mislim, da že kar od začetka govorim tako iskreno, pač o mojem moji preteklosti, mojemu življenju, o mojem otroštvu, kar se mi zdi, da je to ful, ful pomembno, da se o tem pač govori. Ker vem, kako je bilo meni, ko sem bila v tisti fazi, ko sem bila res v krizi in sem se počutila ful samo. In v bistvu se mi zdi, da ja, da lahko pravzaprav nekomu mogoče olajšam malo kakšno situacijo s tem, da jih malo pomirim, da jim povem, vse je ok, mislim, jaz sem tu dala marsikaj skozi and look at me now, ne, ampak tudi v bistvu, gledaj, jaz mislim, da se vsi, vsem nam je težko, jaz mislim, da človeštvo nasploh hodi zdaj čez ene ful hude izzive in je prav, da to tem govori, ful je fucking težko, vsem nam je težko, ne. Po drugi strani, pa živimo v takem svetu, ki sem te prej sem govorila vse nekje na površini in boh vari, da bi šli, da bi kaj tako, ne, šli kam globlje, pa da bi povedali, I'm fucked up, ne, ali pa, a veš, take zadeve, ko so res. Razen, ko te life prisilil to. Razen, če te life prisili in mene definitivno me je prisilil v life, da sem, da pač isti se imele zbire v resnici, a veš. Tako da, in zato se mi zdi tudi ok, da pač jaz o tem govorim. Jaz pač moram o tem govoriti. Kaj se ti bo zgodilo? Ma dobro, razen tega, da sem pa živela, kot jaz rada pravim, rock and roll družini, kjer tata moj je bil, on je bil alkoholik ful dolgo let. Se pravi, od mojega otroštva pa do, kaj zem, tam enih 18, mislim, da sem stara 19-20, ko je potem pač prenehal s tem. Oh. Tako da sem imela skozi, bom rekla, tako zelo neko, zelo nevarno okolje no, doma. Brat moj, oziroma moj pobrat, on je bil 10 let starejši, je bil, on je bil težek džanki, narkoman. In to je bilo takrat v tistih časih, veš, v 90-ih, ko se je ta droga ful začela širiti v Sloveniji. Dol v Kopru smo imeli ful problemi s tem, itak zdrave in Italije in je to vse uletavalo v luko, skratka, oni fanti so eksperimentirali in moj brat je bil eden izmed teh, ne? Heroin. Heroin, vse svašta. No, ja, ampak verjetno je ja, pa, ja, do ja, konca. Hardcore. Ja, ja. To je tudi, jaz imam recimo, ko si liho menil heroin, ne, imam en prizor in ful zanimivo, da jaz v bistvu dolgo let spoh nisem vedela, nisem mogla povezati te puzelčke, dokler nisem bila dovolj stara in imela awareness, da pravzaprav, čemu sem bila jaz priča, se moj brat, njemu se to zdelo ful blazno dobro ideje očitno, ne se spomnim, sem bila ful mejhna. Ker se spomnim, bila sred dneva v dnevni sobi, me so imeli eno tako ful veliko gorenje televizijo in sem gledala risanke na italijanski televiziji, ne. In, in moj brat, ne, ta model, jaz se spomnim žličke in se spomnim, da je pač on tam nekaj počel s tistim in se spomnim, zakaj se spomnim tega momenta, ker je moj fotor uletel domov in sigurno moj bratnici ni mislil, da bo moj oče takrat v letu in je v bistvu
tako zapaničalo, normalno, nje, potem se je vrgo pa ta fotelj skril, ampak jaz po mojem, ker sem zaštekala, to je pa zdaj pizdarija, da sem si, zato sem si tale moment tako zapomnila. Uh-huh. Tako da je pač, ja, on je skril to in verjetno pol ni bilo nič. Ni ga dobil. Ne, ni ga dobil. Ne, ker to bi vedla, če bi ga dobil, sigurno. Ampak se pravi, in veš, koliko let sem dejansko sem raba, da sem tale spomin ozavesla. Uh-huh. In je noro, no, tako če pomislim, se mi zdi, kot da je film, mislim, uh-huh. Se je moj brat tam pred mano, mislim, fiksal. Uh-huh. Kaj se je pa pol z njim zgodil, kako, kakšna je bila zgodba pol? Ja, Simon, ma takrat v bistvu, mi takrat še nismo imeli teh komun, pri nas v Sloveniji in sta bila moja dva starša pravzaprav, bom rekla, začetnika tega gibanja. Mislim, da so takrat ustanovili to društvo Svit. Aha. In s pomočjo prelca, on je bil duhovnik, so pa dejansko začeli pač te neke okrogle mize in so pa začeli razvijati, no, oziroma so pač hodili po Sloveniji, so se srečali z drugimi starši, so govorili o tej problematiki in tako naprej, no, tako da v bistvu so ona dva nekako začetnika tega movementa v Sloveniji. In je potem tudi moj brat šel najprej v Rim, v komuno Don Pierina, in potem še na Tajsko, tako da je bil on v Bangkoku 3 leta. Ah. Komuni Don Pierina. Ja. In takrat je bilo vse to za nas, tako, mi so bili ponosni na to, no, ker, dober, lej, v tistih letih je bilo ful težko govoriti, to je bil tak tabu, droga, pre nas doma, moj bog, razumeš, dan danes je težko govoriti o temu, kaj šele takrat. Tako da jaz sem, zdaj ko pomislim, sem ful ponosa na moje starše, da sta imela jajca, oziroma pogum, da sta pač tako celi Sloveniji govorila, ker tudi, ja, na televiziji sta bila. Mm-hmm. In, ampak ja, pol je pač Simon prišel nazaj v staro okolje, nek post rehabilitacije, takrat če ni obstajala in je valjda zapadl pač v isti krog. Spet, ja. Ma itak, razumeš, tako da pač, takrat to še tako ni bilo vrejeno, no. Ja, in je pač spet zapadl v to sceno in je potem on životaril na tak način, dokler pač ni celo propadlo. On je moral, ki imel 33 let za hepatitisom, ker pač telo njegovo ni več zdržalo. Sam je moral na tej detox kliniki v Ljubljani. Ti si bila 23 stara? Jaz sem bila takrat 23, ja. Uh-huh. Ja. Kako si pa to doživela, ta dogodek? Mene, mi smo takrat, moja sestra je bila še v Ljubljani, obe so bile v Ljubljani, tako da so ga hodile malo obiskovati. Jaz sem bila takrat popolnoma zablojena, jaz sem imela dovolj težav sama sabo, kajde sem vam ukvarjala z mojim bratom, mislim, peč, lej, sve smo hodili na obisk pa to. Ampak se spomnim to noč, v bistvu preden je on pa on naslednjo jutro je umrl, me je klical, ker je verjetno vedel, da bo čel. In samo nisem javila, ker pač preprosto se nisem mogla ukvarjati z njim tisti dan. In ja, pa so nas obvestili, da je pač čel. Jaz sem imel primer z prijateljem, ki je dobil klic od mame, pa ga ni sprejel, ker je imel neko pač delo in je umrla, ne. Uh-huh. In je bilo zelo težko to sprocesirati, ne, uh-huh. Ali pa si oprostiti, ne. Uh-huh. Kako si ti na ta zadnji klic? A si kaj se sploh ukvarjala s tem? Lej, čisto iskreno ti povem, da jaz v bistvu sem bila, on je bil moj starejši brat kot prvo 10 let, on bi mogel meni takrat pomagati. Ne, in je bila vedno drama okoli njega pri nas doma. On je zelo veliko placa zavzel v naši družini, tako da jaz absolutno, mislim, da takrat nisem imela, bom rekla, ne vem, slabe vesti dan, mm-hmm. sploh ne. Mm-hmm. Je pa res, da danes jaz kot zrela oseba, ko razmišljam o njemu, mi je ful žal, razumeš, mi je žal za njega, da je na tak način odšel, da je bil takrat sam in, a veš, ampak, lej, mislim, moje dva sta mu dala ful, uh-huh. mislim, on, res ful, tako da skratka, le, očitno njemu ni bilo pomoči, yeah. On se pač sam odločil za to. In Simonom je bilo tudi ful težko, ker on je imel tudi pač, bil malo,
narcisa, verjetno tudi kakšno bipolarno motnjo, tako da z njim je bilo ful težko. Ja, ja. A veš, da so pač težki manipulatori, no? Mm-hmm. In če jih spustiš malo bližje, ti tako... Bo izkoristil to. Uh-huh. In jaz mislim, da je on počel ful z mojimi starši. Uh-huh. In je pol verjetno tudi pač z nama probaval, ne? Z mano pa moja sestro in... In v bistvu, ja, pač lej, ne, mislim, da sem pol vedno imela ta nek ščit, no, ja, uh-huh. do njega. Kaj pa oče, kako je pa oče to sprocesiral pri sep? To... to je pa druga štorja. Njegovo smrt, misliš bratovo smrt? Bolj sem mislil njegovo odnos s substanco, ne, kaj si rekla, da je tvojega 18 leta, pol je pa kaj sam odnehal ali je veš, kaj imel? Pomoč imel? V bistvu, ja, moj tata je bil težek alkoholik, celo moje troštvo, lahko rečem, se spomnim, je imel ne, en tak ritem, en teden je bil peč, pijan, en teden je bil prezen. On je v bistvu, takrat je meni rekel, da se je eno jutro prebudil v dnevni sobi, ker ga je menda en glas zbudil, njegov glas. Tistega, bom rekel, tisti notranji neki močen, tisti notranji jaz in mu je rekel Franc, kaj delaš? In ga to tako predramilo in šokiralo, uh-huh. da se je še isti dan je poklical svojo zdravnico in šel pa v bistvu videlo se zdraviti. Uh-huh. Tako da njemu, ja, njemu se to zgodilo. To je bilo tisto, bom rekla, nek breaking point pred njemu. Verjetno ga je, vesel se mu je prebudila, in awareness, kakorkoli že je, uh-huh. In je pač, ja, to ni šlo, niti se ni šlo za neko razumsko odločitev. Uh-huh. Po mojem je še močnejš, ko prihaja res iz znotri. In je, ja, in je pol šel, si v zdravu, ampak, ne, bom rekla, tistega nekega prvotnega razloga, zakaj je on pravzaprav bil odvisnik, to je druga spet, to je druga stran, ne? To je druga zgodba. In on bi mogel zelo veliko na temu delati. Se on je delal po mojem na nek svoj način. On je bil pač tak zelo, rekla, zelo veliko je bral na to temo. On je skozi tem ruglju pri nas doma razpravljal. Ja, rugelj je imel poseben plac pri nas doma. Razumem, sem vedela, da si tudi perko to imel tukaj. Perko je bil tukaj, ja. Gostek. In skratka, ampak vseeno, ne, on bi takrat rabil po mojem enega res dobrega terapeuta. Vem, da je hodil nekim terapeutom, ampak verjetno mu niso bili kos, ker moj tata, ne, sem, da je bil izredno inteligenten, ne, on je tudi poznal, bom rekla, ta teritorij. In očitno ni imel dovolj dobrega terapeuta, tako da potem je bilo doma z njim, je znalo biti ful težko. Mhm. A veš, tako da jaz sem pol v eni fazi ostala sama z njim. Moja sestra bila v Ljubljani, moja mami se je, ona se je potem na novo poročila in ucelila. Aha. Tako da sem pol jaz ostala sama z njim. Kako je pa to bilo? Mm-hmm. To je pa kar si predstavljam, ja. Mislim, gledaj, mi da sem imela love-hate relationship. Ampak gledaj, on je bil borderliner, mislim, on je imel motnje. Uh-huh. Čustvene motnje, tako da v bistvu potem, kar je bilo, ne vem, recimo, da sem jaz nadomestila našo mamo, ne? Tako da je on imel potem ta odnos, oziroma ta ženska, ki je njega prizadela, kot je bil mehin, to je bila njegova mama, uh-huh. On je imel zelo težko, zelo, zelo težko zgodbo. To vlogo sem potem jaz imela, ne, doma. Se pravi, projiceril je prvo na mamo, popa, kaj njeni bilo, je projiciril na tebe. Ja, okay. In je bilo tako težko, da v bistvu, lej, s tako osebo, ko ima pač to borderline motnjo, narcis, to v bistvu, to te spravi do takega obupa, on je mene spravljal v tako obup, mm-hmm. da sem razmišljal, da se bom umaščevala na način, da se bom vrla čez balkon. Mm-hmm. A si predstavljaš? Mm-hmm. Da bom pokazala, koliko me v bistvu, koliko me je prizadelo, koliko bolečine mi povzroča. Uh-huh. Ja. Tako da zato sem se povedal tudi jaz v bistvu prav v tisti fazi, mislim, da sem bila 21 stara, sem pošla v Ljubljano, ker takrat sem imela prvič te neke ideje, da bi se res ubila. Uh-huh.
Čeprav takrat v tisti fazi verjetno ni bilo, takrat je bil verjetno bolj klic iz obupa kot karkoli drugega. In mi je potem taka sestra rekla, da je pridel v Ljubljano, boš pri meni nekaj časa, da gaš malo stran. In sem potem v bistvu ostala v Ljubljani. No. Potem se je pa začelo drugo obdobje za mene. To obdobje 20-30. Aha, zdaj sva prišla do tega. Se pravi, prišla si v Ljubljano, stran od očeta. Kaj se je pol dogajalo psihološko? Malej. Recimo, pa še z bratom je bilo to, ne, glih takrat. Takrat je bil tudi brat, ja. To sem ti hotela reči, mislim. Ej, tudi v eni fazi, ko je bil foter, je bil v Idri, ne, gor pač v tisti bolnici, ko se zdravijo. Smo imeli tudi brata gor v istem obdobju. Aha. Si ti predstavljaš? Jaz, moja mama in moja sestra gremo na obisk k bratu in fotru v isti ustanovi, mislim. Ja, tisto obdobje je bilo, po mojem tako na začetku, onih par let, je bilo kakor tok okejš, ker sem bila tudi v družbi onih prijateljev, ko so bili cool. Je bila okej družba, moram reči. To so bili študentje. Tako da sem padla v to sceno in sem tudi enega ful v redu poba našla, tako da v bistvu, ja, res, tako v tisti fazi nisem še iskala probleme. Takrat sem bila še cool. Pol pa rock'n'roll, no, pa se je pa začel. Pol očitno sem jaz mogla tale svoje ventil nekako sprostiti, no, ker je bilo preveč je bilo. Jaz sem bila res, mislim, jaz sem bila popolnoma nerealizirana. Lahko rečem, brihtna pupa, brez nobenih vizij, brez nobenih, ne vem, smeri, noben mi nikoli ni usmeril, pravzaprav. Jaz sem bila kar samorastnik, odvedno. Starši bi mi zihar lahko malo usmeril, kdaj. S tem backpackom iz preteklosti. Ne, ker že ta stvar samo po sebi mislim, da je dovolj za to, da v bistvu pač bi rabila res pomoč, ampak ja, jaz sem bila free willy tam in pač probala preživeti. To se šlo za čisti survival takrat v bistvu. Kako si se pa počutila? So bili to kakšne depresivna stanja? Kako je bilo s temi samomorilnimi mislimi? So se pol umirila, ko si šla stran od očeta? Je bil on prav vzrok teh? Kako si tukaj, ko si bila sama, se psihološko spopadala? Sama sabo? V bistvu, tata prvi del je bil kar okej. In potem se mi je začelo nekako, bom rekla, potem sem začela kazati zelo jasno znake, da jaz nisem okej. Torej, tisti prvi del, ko sem bila v Ljubljano, sem še bila kakor pridna, potem pa nisem več. Potem pa se mi začelo mešati, se hodila ven, se začela pit, žurati. In na tak način sem pač reševala svoje tegobe, svoje probleme. Tudi imela sem dosti tehnikih, one night stand, te zadeve, jaz sem sama sebi pač grob kopala, no, res. Ja. Ko se zbudiš na sednje jutro, si sam še deeper in the shit in sam še bolj bedno se počutiš. Alkohol je bil, meni je bil, droge tudi probavala. Ma sem nekaj probavala, to me nikoli ni zanimalo. Mogoče zdaj, ker pač sem imela to travmo doma, ne vem, meni droge nikoli niso nekaj ful privlačile, sem kaj probala, meni je bila nikoli kaj tako divje. Alkohol pa te je? Alkohol pa ja, ne. Alkohol pa ja. Spet ni bi rekla do te mere, da recimo nisem imela kontrole, ampak sem se pa, ja, bom rekla, kar zatapljala v te svoje probleme, no, ja, to je bilo pa v bistvu skor vsak dan, da smo hodili ven, kažura. Ker to je kakor spremljivo družbe, no, veš, da hodiš ven. A če si mlad, tudi je še bolj spremljivo. Absolutno, pa je to še toliko, je kao okej, ne. Kako si se pa počutila brez alkohola, če se spomneš, pa a si prav takrat imela dosti zavedenja, da si videla, kaj v bistvu ta substanca prav naredi? Ali je bilo to samo avtomatika? Bolj si se počutila? Jaz sem vedela, da sem deep in the shit. Meni je bilo jasno, da bežim. Meni je bilo jasno, da imam
da sem v ful veliki stiski, pač jaz to, jaz sem to zavedanje imela, da jaz to ne delam zdaj, ker sem happy, ampak to delam zaradi tega, ker v bistvu sem bežala, ker sem se hotela počutiti malo bolj ok, ne. A veš, kako greš ven, si v družbi, piješ, si malo bolj happy. Sproščen si. Sproščen, ja. In pač bežiš v bistvu, no, od tistega, kar te pač mori notri, ne. Tako da pa je bilo vedno, jaz se spomnim, ta naslednja jutra so bila ful težka. Mm-hmm. Ja. In jaz to v bistvu, jaz sem takrat, pač, ja, jaz sem takrat ful sama. Tudi v bistvu nabeden, ne moj starši, ne moj sestra niso jih imeli, po mojem se jim niglih sanjalo, kaj se dogaja z mano, ker jaz sem bila pač stran od doma. Ja, tako da nabeden niglih dobro vedel, kaj se pravzaprav z mano dogaja. No. Če kdo vedel, je bilo moje okolje, moja družba, ampak oni so po mojem, oni so delali isto zadevo kot jaz, tako da ne vem, če so imeli zavedanje, kako težko pravzaprav mi je bilo takrat. Jaz mislim, da sem tudi verjetno zadala kakšen tisti poker face in se pretvarjala, da sem cool in all good. Ampak ni bilo all good. Kaj se je pa pol zgodil? Prav neko žuranje, pitje? Ja, ful je bilo tako, no, jaz v bistvu sem verjetno, ja pač itak, nisem sama rabila nekoga, da me ima rata, veš. Jaz sem bila, ful sem bila osamljena. In ja, ful sem imela pizdari iz preteklosti na sebi, ne. In ja, težko je bilo, no. Tako da sem prišla tako daleč, da v bistvu nisem mogla, si nisem več želela tako naprej. Preprosto sem hotela obupati. Tako da sem začela razmišljati o temu, da se vržem iz enega mostu. In in takrat, in to je zanimivo, v bistvu jaz sem, pač takrat sem bila na tem mostu, ne, in ja, sem tuhtala, ne, sem rekla, lej, jaz ne morem več, ne, tako da v bistvu sem takrat nekako, sem bila toliko dol, da nisem imela kaj za zgubiti, ampak sem nekako s tem po mojem, ko sem z vesoljem, življenjem podelila to svojo bolečino. Predvidevam, da sem jaz takrat spustila ta ful težek backpack, ne, ta ruza, ki sem ga nosila ful let, ker potem od tistega trenutka naprej se vse spremenilo. Jaz takrat na tistem mostu, jaz nisem vedela, kaj se dogaja. Jaz sem tam bila v svojem obupu in sem rekla, jaz tako ne morem več. In verjetno s tem, ko sem v bistvu to nekako skomunicirala življenjem, sem, ja, kot se nekaj, jaz sem na tak način sem sprostila ta backpack. Na, tle imaš, naredi z mano, kar češ, jaz ne morem več. Uh-huh. In je naslednji dan bilo vse drugače? A si šla kdaj na terapijo, pa to na tak počasen način razdelevala pa odpirala te vzorce iz preteklosti? Ne, jaz sem bila samo rastnik. Jaz sem bila samo rastnik, jaz sem bila sama. Jaz sem vedno reševala probleme sama. Zato tudi recimo sem reševala na način, ko sem ga spoznala recimo s temi žurkami in pitjem in tako naprej. Uh-huh. To je bila moja terapija. To je bil način, ko sem jaz ta ventil takrat sproščala. Uh-huh. Ampak ta izkušnja je bila dovolj na mostu, da ti je spremenil življenje, mislim, ja, čist. Jaz mislim, da ja, ker v bistvu čutim, da v bistvu takrat, ko sem to naredila, ko sem poslala to namero nekako v vesolje, uh-huh, like, jaz se tega več ne grem, ker preprosto ne zmorem več. Ja. In sem dala stran to, in sem si spustila dejansko verjetno po 30 letih nek plac v sebi za druge stvari. Ker jaz po mojem sem takrat pravzaprav, kaj sem jaz s tem naredila takrat, sem jaz verjetno čisto energetsko gledano spucala ali pa pač preprosto poslala stran energije, ki so bile pravzaprav niti ne moje,
so štalo, ki se je nabirala tekom življenja v moji družini, vse energije, vse travme, vse bolečine, ki so se pač tam kopičile doma od moje mame, ko se spomnim, kogokrat je ona jokala po noči. Jaz sem se za njo toliko bala, da se bo ubila. Mislim, to je bilo tudi del mojega otroštva, kar pravzaprav ne bi bilo nič čudnega živeti med takim kaosom. Ampak ves ta strah, vse te travme, pač oče, brat in vse. In mislim, da sem jaz s to namero, s tem nekim aktom spustila to sranje ven iz mene. In takrat so se stvari začele odvijati v drugo smer in v tej fazi sem jaz tudi spoznala freediving. In zato vedno pravim, da imam občutek, da je meni takrat v bistvu življenje me pač obdarilo s tem darilom. In mi je končno dalo nekaj, v čemer sem bila pravzaprav dobra in nekaj, v čemer sem se jaz res nično našla in to je bilo nekaj, kar mi je bilo pisano na kožo in čeprav sem plavala pod vodo in sem čutila, da to sem jaz. Zdaj sem čutila, da to je, ok, to sem jaz. Očitno moj namen je, da plavam pod vodo. Jaz sem to tako čutila. A veš, kaj te je? Sistem že, ne, te hoče ful dati, recimo, pač ta neki predal in jaz pač preprosto, dobro, ma osebno se tako, da ne želim, da sem spet preveč free willy, da bi bila v tem predalu. Po drugi strani sem si želela biti v tem predalu, nisem hotela biti tako drugačna. Nisi hotela biti sama? Nisem hotela biti sama. Hotela si pa biti drugačna. Mislim, moja duša je bila drugačna. Yeah, yeah. A veš, tako da sem skos imela ta neki konflikt in zato mi je bilo tudi tako težko. In ja, in potem mi je poslalo to potapljenje in jaz tam plavam pod vodo in torej vse te neke ideje o tem, da ko bom velika, bom to varešica, so se razblinile, ker očitno moje poslanstvo je to, da pač plavam pod vodo. Ja, in takrat v bistvu mi je bilo meni po mojem kar hitro jasno. No. A veš, kako se, ne vem, če ti to opaziš, kako se v družbi govori o vrhunskih športnikih pa o travmah. A opaziš to narativo zadnja leta, recimo, ne? Ja, ja. Ker zdaj dost let smo mi ploskali pa občudovali, recimo, te vrhunske športnike, ne? Zdaj pa čutim večkrat, da še vedno se občuduje, ampak če gremo pogledati malo bolj v globino tega posameznika, kaj lahko enega človeka priprav, da se žene tok onkraj ostalih ljudi, pa onkraj sebe tudi, ne? Ker telo ti doskrat v teh ekstremnih situacijah govori, tukaj je dovolj, ne? In ti greš čez 100%, ne? In moraš iti, ker s tabo tekmujejo, pač obkrožen si recimo s kolesari, ko vsi pač gonijo čez sebe, ne? A se ti zdi, da ti je to vse, kar se je zgodilo v preteklosti, ta vsa bolečina, ne, pomagala pri temu športu? Absolutno. Mislim, to je, se zato recimo dan danes si mislim, ok, tistih, vsa ta bolečina, vsa tista leta je bilo ful težko, ampak mislim, le dejstvo je, da to sem jaz ne bi bila to, kar sem danes, če se pač te zadeve ne bi dogajalo, tako je pač plot, ko je moglo biti, recit. Ampak vsekakor me je pa ful dobro pripravilo, no. Zato tudi pravim, jaz ne verjamem v naključje, jaz verjamem, da ta aktivnost, ta šport mi je prišel v moje življenje, ker sem bila pripravljena sprejeti nekaj dobrega in jaz te razumem, ko to praviš, recimo, da se športniki dosti krat pravzaprav bežijo tudi z teh svojih travm, tudi mogoče, ki pač ja imajo, ne vem, ko se pač morajo konstantno dokazovati. Zdaj za sebe, jaz mislim, da sem že dovolj zrela, da vem, da znam oceniti oziroma čutiti, da, tako sem prej rekla, jaz pri sebi kvečemo čutim, da ta šport, aktivnost je bila bolj darilo meni kot nek drugi kanal, kako recimo svoje travme procesiram oziroma, ja, jih procesiram, ampak recimo nek spet nek ekstrem, kako pač, ne, se način, kako bi se recimo lotila teh svojih travm ali pa upravičevala jih ali pa karkoli.
Jaz mislim, da v bistvu vse te travme, ki so se mi zgodile, dogajale, so pravzaprav so mi pomagale pri tem, kar dan danes počnem in so mi bile res ko nadarilo. Da sem to, kar sem danes in da lahko pravzaprav komuniciram v teh zadevah. Torej, jaz ne bežim stran, jaz komuniciram odprto v teh bolečinah. Če bi jaz nekaj bežala stran, verjetno bi mi bilo ful nelagodno govoriti o temu. Ne? Vem pa recimo včasih, ne vem, berem kakšen komentar, ki je pa kdo taj tako kaj napišeno v tem smislu, da se pač ekstremni športniki ali pa športniki, pa karkoli, sploh tak šport, ki je v bistvu še dost, bom rekla, na nek način neznan in se mnogim zdi ful nevaren, si mislijo, ne, kaj dela to, ne, zakaj to počne, to neki zdravi, neke traume, ali ne, whatever, ne. Tako da... No, zakaj to počneš? Zato, ker to mi je v bistvu kot prvo, ker uživam v temu, ker mi, ker se ful dobro počutim, po temu, ker uživam... Po temu ali med tem? Med tem, med celim procesom, recimo. Jaz ful rada treniram, rada imam v bistvu proces treningov in vse v bistvu, kar je freediving, v bistvu rada sem v vodi, tako da mislim, kaj češ lepšega, to je pač moj element. Po drugi strani, smo pa prej nekaj govorili o teh globinah, ne, mi v bistvu... Freediving predstavlja dejansko res ko neko orodje, da grem globlje. Ker pač to sem jaz. Jaz moram iti globlje, jaz moram raziskovati življenje. In freediving mi pomaga. To je v bistvu, jaz lahko dejansko, ok, je šport, je neka aktivnost, s katero se preživljam, ma po drugi strani mi pa to predstavlja res ko en tool, da raziskujem life. Sej za, mogoče nisva povejala za večino ljudi, kaj si rekla, da je neznan šport, ne. To je res, ne. Mogoče lahko na hiter ga malo opiševa. Ti v bistvu greš na dah čim globje, ne. In zdaj obstajajo različne discipline znotraj tega, ne. Ti, no, boš kar ti povej. A se kar ti povej? Ne, ker ne vem točno. Ti uporabljaš v teži, ki jih moraš nazaj gor prinesti. Ja, ne? Tako, glej, v bistvu tako. Se si lepo rekel, mi se potapljamo na vdih, se pravi brez tistih jeklenk. In potapljamo se ob vrvi. Mi smo tudi nekako, bom rekla, priklopljeni na to vrv, torej v primeru nekih tokov, morskih tokov, ali pa ne vem, da bi se te karkoli zgodilo, te gor te potegnejo, ker si pač na tej vrvi, ne? S tako zajlo si pripet. Poanta je, ja, kot si rekel, da recimo, da se potopiš čim globlje, čeprav tukaj moram povedati, v bistvu je ful pomemben pristop in sicer ena izmed zadev, katero pač se poskušamo freediveri držati, je ta, da ne rineš trmasto v globino za vsako ceno. Kar se v bistvu, nažalost, še zmeri ful dogaja, ampak... Ker moraš nazaj pol še prijeti, ne? Seveda, seveda. Ampak tudi recimo ne smeš, ni fajn, da se obsesivno lotiš teh globin, ker te lahko ful hitro te potegne notri ta ego. In to je ekstremni šport. Torej je nevarno, če se na tak način lotiš. Tako da je pomemben, da v bistvu, recimo, moj pristop... Recimo, ko jaz gledam, ne vem, na mojo sezono, na te svoje neke govle, ki jih imam, ne smem zgolj gledati neko številko, ker obstaja zelo velika verjetnost, da bom nekaj za jo vmes. Torej, ta številka mora prideti kot rezultat dobrega, preudarnega, potrpežljivega dela, pristopa. Ampak ok, recimo, če si na neki tekmi, ti napoveš to neko globino in potem oni ti naštimajo to globino, ti dajo to vrv do te neke globine. Neko zastavco ali kako? V bistvu imaš take neke listke, enam takem krožniku, vzameš tisti listek, čeprav mi imamo tudi seveda te pač neke potopljaške računalniki, ko neka ura,
Zdaj recimo na teh velikih tekmovanjih imaš tudi kamere, ki te spremljajo, v bistvu ves čas potopa, tako točno ve, kje si, kaj se dogaja s tabo. Ko globoko si točno. Ne? Ko globoko, tako ja. In zgori imaš pa v bistvu ful veliko ekipo teh varnostih potapljačev in skratka ja, plavaš dol, vzameš te listek, se obrneš, greš nazaj gor, seveda je pač ful pomemben, da si čim bolj prisoten, da ne razmišljaš, da ne razmišljaš o tem, da hočeš čim prej priplavati nazaj. Da ne razmišljaš pika. Da ne razmišljaš pika. Exactly. To je to. To, kar veliko ljudi v današnjem svetu hoče dosežiti s temi meditacijami, pa to. Ker meni je v bistvu ta šport bil glih zaradi tega všeč, v bistvu najboljša stvar mi je bila priprava na to. Ne? Ker v bistvu ti se umerjaš, pa meditiraš, ne vem, 5 minut, mi smo tako pač imeli, ne? 3 do 5 minut, in umiriš živčni sistem, umiriš utrip, umiriš dihanje, umiriš uma, ne, posledično. In samo s tem duhom lahko nekaj konkretnega narediš, a ne? Ker če ne, se zelo hitro konča, a ne? Če ne, kabum. Kisik ja, se konča, ne? Ful, to točno to, ful prej pokuriš kisik. In zato v bistvu ta šport nekako te prisili v to, ne? Nas prisili, zato da smo čim bolj varčni, to se pravi, vse, kar si zdaj povedal, si ful lepo rekel, točno tako je. In, Kako časa se pa ti umirjaš? Ko greš rekord delat, recimo? Malej, gre se za neko obdobje. Tako da v bistvu, recimo, gre se za neko obdobje, kjer začne več od te globine in takrat se mi nekako, jaz takrat padam notri v ta zen. Tako da ni to samo en dan, to se gre za neko tako obdobje. Predtem, recimo, imam full treningov, full intensity, volumen, ko pa recimo par tednov pred neko to tekmo, se jaz umirim in delam bolj ko ne globoke potope. Torej, naredim recimo en globoki potop na trening. Koliko je to recimo za trening? A to so submaxi, to je recimo zdaj. Pač jaz poanta je v tem, da v teh zadnjih nekih tednih probam, rekla, pikat ta neki vrh. Torej, potem nekako probam si nekako tako splanira, da na te tekmi poskusim iti globlje, oziroma že mogoče na treningu, na zadnjih treningih, pred samo tekmo. To je poanta, ne? Da na koncu, da pač poskusiš iti malo globlje. In že v tistem, bom nekaj celem obdobju, takrat je pomembno, da v bistvu si nekako čim bolj, da delaš na temu, da si čim bolj umirjen, da se pokonektuješ s sabo, da izpiliš one majhne detajle, da si čim bolj prisoten. Ja, tako da v bistvu gre se za neko celo obdobje. Je pa to tako, da v bistvu jaz delam to zadevo že toliko dolgo, jaz imam toliko teh nekih ponovitev, da ko pridem jaz na ta neki, na to neko štartno linijo, jaz takrat odklopim. Jaz recimo imam, ne vem, official top, se pravi, ti imaš točno uro določeno, ob kateri uri začneš svoj potop. Ne vem, ob 12.00. In jaz moram biti takrat pripravljena, da se spustim dol. In jaz, ko pridem, recimo, da imam ene 5-6 minut časa pred svojim potopom, da se pripravim. In takrat res, v bistvu, jaz rada ležim, v bistvu nekako lebdim na vodi in takrat se sprostim, se držim za tole vrv. In takrat sam en edini fokus je dejansko pač dihanje. In jaz takrat odklopim v svet. Jaz takrat v bistvu že naredim tak bubble okoli sebe, in zato ne potrebujem neke... To se zgodi avtomatično. Tako da jaz ne rabim si reči, ok, zdaj pa pejdi v to stanje. To stanje se zgodi zdaj že meni, pač avtomatično. Ampak fokusiraš se na dihanje, ali kako? Ja, dihanje mi je, je en tak dober, v bistvu, ja, fokusirano dihanje, ja. V bistvu takrat v tisti fazi pravzaprav sem, takrat sem. Takrat ne razmišljam več. Že odklopim. Ja, probam razumeti to, ne. Kaj pa ta tehnika dihanja, preden se potopiš, ne? Kaj mi smo tako zelo specifično dihali, ne? A je to neko predihavanje, ali kako bi temu rekel? Ne, v bistvu dihanje mora biti čim bolj naravno, čim bolj pomirjeno.
recimo to, kar dela ta, ta Wim Hof, to je zdaj ful popularno ratalo, to, to se gre za neko drugo dihanje, tam v bistvu bolj hiperventilirajo, torej hitro, kratko. Ko čas so to delali, ne, freediveri? Ampak to je izredno nevarno. So pol nehali. Ja, ja, to je izredno, izredno nevarna praksa, tako da to ne, to se ne dogaja, to pravzaprav, ti, ti moraš pomiriti svoj živčni sistem in to ni način, kako pomiriš svoj živčni sistem in svoj puls, tako da mora biti dihanje čim bolj pomirjeno in kvečemu s prepono, ne z gornjim delom, ne s pljučem, ampak s prepono se diha. Ker se tako tudi v bistvu telo bolj, ko se reče, ko bolj napolniš s kisikom, no? Če dihaš pravilno, s prepono, ne pa z gornjim delom. Tudi recimo veš, kadar smo, ne vem, kadar je človek v stresu, pa navadi dihamo plitko in s pljuči. Ne? Tako da to je lahko tudi v bistvu nek način, če imaš to zavedanje, da veš, da ko si v stresu, začneš dihati na tak način, si rečeš, ok, cool, zdaj bom pa spremenil vzorec dihanja, se pravi, bom obdihal s prepono in na tak način se lahko pomiriš. Zato so tudi dihalne vaje tako pomembne in v bistvu preporočljive, tako da bi vsak človek bi danes mogel prakticirati pravilno dihanje. Ne? Spravo, ti si v nekem zen modu več dni, potem imaš, ne vem, 6 minut časa, kjer rečva temu meditiraš, a ne? Umerjaš živčni sistem, umerjaš cel sistem, pika. Takrat se jaz začnem, takrat se jaz dejansko začnem povezovati s sabo. Takrat jaz v bistvu recimo temu, da počasi, počasi izgubljam to svojo neko identiteto, ki jo imam na surfisu. In postajam vedno bolj, bom rekla, del življenja brez tehnikih ID-ov in brez tehnikih mask in brez razlaganj. Takrat postajam v bistvu to, kar sem, to, kar mi vsi smo. In, ja. Zelo lepo si to povedala. Ker tako je, a veš, to je v bistvu, to je ena taka, zato ti pravim, da meni je to darilo. In verjamem, da mi je, da me je življenje obdarilo s tem. In ma, jaz imam to neko znanje, in, ki ga nimajo vsi. Ki ga ne morajo, bom rekla, ne more vsak razumeti tega tudi in si želim, da bi lahko. Ker mislim, da bi bilo vsem nam ful lažje. Ne? Ampak gledaj, vsak ima svoj nek path, vsak ima svojo neko pot. Jaz verjamem, da vsi hodimo pravzaprav v isto smer. Nekateri malo prej, nekateri malo kasneje. In se mi zdi cool, da se pač o teh stvari govori. Ja, ne, se ful strinjam s tem, kar si rekla. Ne? Vsak ima svojo pot, ja. Ampak te stvari, ali pa kako si opisala to, ko človek ali pa ego zgine in zginejo te preteklosti, kateri sva prej govorila, oče, brat, Alenka zgine. In to je neko stanje, ki je, težko ga je opisati, ampak popisan je v zgodovini doskrat bil, ne? Ampak besede ne morajo tja sešta, ne? Ne morajo tja sešti. Zato sem tudi rekel, da ta del, sam, sam potop, men osebno je bilo tako sekundarno. Ta priprava je bila men kora. Ne? Ja, ja. Ampak je, je fajn, ker če hočeš to aktivnost delati, te nekak ta aktivnost prisili v to pripravo in tam dobiš to darilo. Ne? In mal športov, kakor sem jaz videl, funkcionira na ta način. Ne? Zato sem tudi želel s tabo govoriti, ne? Ker sigurno si spoznala ene predele uma, zavesti, ki niso dostopni vsakmu človeku, glih zaradi te aktivnosti, a ne? Tako si jaz pač predstavljam, pa dajem svojo barvo. Absolutno, to si ful lepo povedal in točno tako je, se strinjam. Ja, se to ti pravi, meni je to v bistvu, lej, če bi recimo, če bi ta šport oziroma ta aktivnost zame predstavljala zgolj, ne vem, podiranje nekih svetovnih rekordov, mislim, da, da bi jo že zdavno zgubila motivacijo, ker sem že malo prestara za to. A ne? Mislim, a veš, da se ženeš za nekimi rekordi, ki se cool, sem pol v neki fazi, rabiš nekaj več, no. Ti si kaj zdaj 6-krat si svoj rekord podrla? Ma jaz sem zdaj že, ne vem, 16-krat nadela svetovni rekord. Pa če sem že zadnjih 8 let skozi na... Na vrhu skozi podiram te rekorde. Ja, težko je motivacijo skozi držati iz tega, če sam sebe premagam.
Ma se, fore je ravno temu, da če bi to, če bi se šlo, če bi se sam šlo za nek rekord, bi po mojem je že zdavno skrenula in šla nekam drugam. In je zanimivo, da jaz sem v bistvu že ful na hitro, mislim ful na samem začetku, zelo hitro sem ugotovila, da meni to ne bo dovolj, tile rekordi. Jaz sem te rekorde rabila na začetku, zdaj, ker sem res rabila za svojo samozavest, da si malo nabildam, ker moja samozavest ni bila okej. Tako da takrat v tisti fazi na začetku sem to res rabila. Ne? Potem sem pa ugotovila zelo hitro, da okej, jaz bom rabila nekaj več. In nekaj več je bilo to, da v bistvu, da raziskujem ta naš um, kot si sam prej rekel, da grem globlje v to, da raziskujem, čem je fora, zakaj smo tle, kaj spoh pomeni tega lajfa. Ta lifestyle mi omogoča, da delam to. Torej, rekordi so pomembni, ker je s tem povezano, se veš, mediji, sponzori in tako naprej. Sveda. Tako da, ta del je pomemben. Ta zemljski del, ki pač ja. Je nujen. Exactly. Ja. Ja, zdaj, če bi tam živeli svobodo v neki šumi, verjetno to ne bi bilo pomembno, ne? Ja, glej, živimo zelo, še zaenkrat zelo materialnem svetu, tako da je pač ta del pomemben. Ampak po drugi strani se mi pa zdi to res, wow, noro dobro, da imam to opcijo, da lahko raziskujem tudi pač življenje, ki je pač, ja, izven tega boksa in to, mislim, meni, jaz sem res ful hvaležna življenja, da imam to možnost. Kaj pa zdaj, kaj tako ljudje meditirajo, ne? Ful je popularna ta način delovanja ali pa nedelovanja. Kaj bi ti kot ne meditacijski učitelj ali pa, ne vem, a veš, ne bi mi opredelil tebe kot nekoga, ki meditira, ampak ti si pač športnica, ne, in to zraven pride. A imaš kakšen, prvo vprašanje je, a ti meditiraš tudi zunaj treningov, a ne? Verjetno v tistem obdobju, mogoče ja, ne vem, tako me malo zanima tvoja praksa, ki nisi v vodi. Druga stvar pa, kaj bi ljudem, ki niso športniki ali pa s tem se sploh ne ukvarjajo, katero od teh stvari bi lahko preneselo v svoje življenje, ne? To, kar sva prej govorila. Mislim, vse sva na hitro povedala, recimo, dihalne vaje so za mene alfa omega vsega. To bi jaz bih vključila v šolski sistem, če mene vprašaš. Kako pa zgleda ta vaja? Mislim... Malej, to je ful simple. V resnici so pač, ne vem, pač važenje to, da si vzameš, mislim, kar je res pomemben, je v bistvu, da si vzameš čas zase, in da ne nekaj konstantno pričakuješ, že nekaj bo naprej in da v bistvu takrat res, da zaštekaš, mi dosti krat, mi hočemo stvari. To je prva stvar, ki jo delamo na robe. Pač poskusi brez nekih pričakovanj in mogoče se boš počutila bolje. Ne? Mi misliš o življenju tako, pričakovanja od življenja. Na splošnem življenju, ali pa recimo, če govorimo o teh dihalnih vajah, neprimer, ne? Skos neki pričakujemo, ne? Skos hočemo neki, nek hiter rezultat. Poanta je ravno temu, da se moramo enkrat že ustaviti, nehati neki manipulirati, kalkulirati, razmišljati. In v tistem momentu si sam čas za to, da si sam sabo in bodi fokusiran na dihanje, recimo, kaj jaz počnem, ne vem, se ful simple, lej, pač si nekje vzameš si en lep plac, tiho, nekje si doma, kjerkoli, se lahko ležeš na tla, pokrčiš kolena, daš roko na trebuh in sam lepo fokusirano dihaš in v bistvu zapreš oči, in lahko dihaš z nosom, kot ti pač bolj spontano pride, ker je tudi pomembno, da si čim bolj sproščen in da med tem dejansko si fokusiran na vdih in izdih in lahko tudi poslušaš ta zvok, ki ga takrat nekako proizvajaš tem, ko dihaš in ti je to and that's it. Mislim, bolj preprosto, kot tako ne more biti. Ampak jaz tudi nekako pravim, ne, da ljudje si moramo komplicirati stvari. In če izgleda ful simple, potem ne more pomagati. Ne? Ponavadi imam, verjamemo nekako se mi zdi v to. Da si moramo ful komplicirati. No? Ampak stajajo ful preproste stvari, ampak no, sej, jaz bi kar izovem ljudi, da naj probajo, ker se sliši ful simple, ampak v resnici ni. No? Ker takrat si pa res v bistvu pač sam sabo si kot prvo,
kar je kar velik izziv za ful folka dan danes, se mi zdi. Tiho je, kar je ful velik izziv za mnoge. Tako da je pa manj kar izzivno. To. Hmm. Ampak je, veš, mislim, tako kot sem prej rekla, na primer, ko si pod stresom in začneš dihati, ne vem, s pljuči in z gornjim delom in plitko in pač nepravilno in pa lahko tudi ta stres manipuliramo s tem, da sam spremenimo način dihanja. Ne? Torej, v bistvu se počutimo pod stresom, nismo ok, živčni sistem ni ok, pač vidimo, da telo ne funkcionira. Torej, lahko z nekimi orodji, recimo kot je pač dihanje, meditacija, si lahko pomagamo. Ne? In zakaj pa ne? Mislim, vsem je tukaj je dano, ful je simple, ampak ja, kot sem rekel, včasih ljudje moramo si malo pač zakomplicirati življenje zato, da mogoče naredimo tisti nek ful potreben premik. Uh-huh. Bolečina je tudi tista, ne, ki nas prebudi, ne. Pred bolečino, ko si v njej, pa tam si avtentičen ti, ne, ker nimaš kaj za zgubiti, koga boš tam manipuliral, itak te tako boli, da nimaš kaj. Uh-huh. Tako da jaz v bistvu sem v resnici ful hvaležen za to izkušnjo. Ti veš dobro, o čem govorim, ne, ko govorim o bolečini. Se mi zdi dosti, kaj tudi ljudje se ful, mislim dosti krat, mi smo tako narejeni, da se pač izogibamo, se hočemo ful izogibati tej bolečini. Naravno, ja. Je naravno. Ampak včasih te pač, ja, le, življenje ti ne da druge možnosti in je, te postavi pred dejstvom in suck it. Le, pač. Kakšno je pol to darilo, ne? Ker v bistvu po eni strani, ko si v tem, ko nimaš več izbire, si misliš, da si v peklu, a ne? Da je v bistvu to najslabša možna stvar. Ampak v bistvu vidiš, a ne, za nazaj ponovat ljudje rečemo, koliko je dobro bilo, da se je to zgodilo. Ne? Ja. Ker drugač sam ne bi, ne? Ker se je lažje odmakant, ne, izogant, ja. Ali pa brcant polčevinko naprej, ne. Mm-hmm. Potem jo spet brcnem, potem jo spet brcnem in celo življenje jo brcam, namesto da bi jo pobral, ne. Ja. Mm-hmm. In včasih je ne moč nikamor več brcant in v bistvu nuja, da jo poberaš, ne. In to je darilo bilo življenja, ki ni iz tebe izhajalo. Mm-hmm. To je zelo zanimiv, ne. Sem to je ena stvar, ki recimo, mi to že vemo, da tako deluje, ne, nekako, sem pol v praksi seveda je to pač drugače. Ne, pač v praksi je tako, da ti pač moraš iti čez ta peko, ne, očitno, ne. In to je tudi to, ne, v bistvu tudi mi želimo vse racionalizirati, želimo vse nekaj razumeti, ma glej, življenje funkcionira drugače. Mi hočemo skozi nekaj kontrolirati in manipulirati in tako naprej, ma. To se mi zdi ful dobro, ko si rekla, ko se povezuje s to manipulacijo, da mi že konstantno želimo nekaj od aktivnosti, ki jih počnemo, ne? Mm-hmm. Recimo, jaz bom šel zdaj meditirati, ja. Odgovor na vprašanje, zakaj je, ker bom dobil to, to, bolj bom fokusiran, bolj bom spal, bolj bom lahko biznis delal, bolj bom, ne vem, nekaj presvetljenje bom dobil, ja. Jaz bom ful viso. In to je v bistvu v aktivnost, ki je namenjena temu, da spuščaš te stvari, da ne bo nič zate, ja. Ti daš noter nekaj zate. Ne? In pa se s tem, konstantno si v konfliktu s tem. Ne? Mm-hmm. In dostkrat ljudje, ne? Ali pa bom zase govoril, ko sem začel meditirati, je bilo to z nekim duhom tega bojevnika ali pa z duhom sile, kje je zdaj to razsvetljenje, kje je zdaj nek ta ognjemet, ki so mi ga obljubljali, ne? In v bistvu, bolj ko se trudaš pride tja, stran se premikaš. Ne? Mm-hmm. Nič poseben ga ni. Mm-hmm. Nič poseben ga ne boš dobil. Ne? Ja. In glih to je fora, ne? Mm-hmm. Da običajnost postane dovolj. Ja. Ali pa sedanjost postane dovolj, kakršna pač je. Ne? Mm-hmm. In tam je ta preobrat, se mi zdi, da psihološki. Ne? Ja. Ko rečeš, nič ne bomo tega dobil. To je za brez veze. Je. Samo je. A ne? Mislim, kar ti, ja, točno to, samo je. In kar ti v bistvu, kar ti da, je pravzaprav dati to, da se počutiš dovolj. Ne? In to je vse dan danes. Danes, ko imamo vsi, bom rekla, kronično pomanjkanje, ja. Je to največ, kar lahko pravzaprav nekdo, pač, kar lahko občutiš, no? Da je dovolj. In da v bistvu, da si dovolj,
Veš, kaj me še zanima, ta zadnji del, ko ti greš dol, pa ti si dol približno 4 minute, ne? Ja, ves potop. Ampak plavaš. Ne, ti se premikaš, ne? To ni 4 minute v mirovanju. Ne? Yep. Kakšen imaš pa čas v mirovanju, recimo, če bi samo bila v bazenu? To je v bistvu statika, se kliče. Ma tam nekje okoli 7 minut imam. Čeprav te discipline ful ne treniram, ker mi je res ni mi prijetna. A ni prijetna? Ma ne dosadna je v bistvu. 7 minut moš čakati. Jo. Ma ja, ne, to je pa res. Da se ne dogaja. Come on, come on. Ja, ja, ta disciplina je v bistvu je specifična. No. Pač, jaz sem ful rada, jaz sem veliko rajši, recimo, se pač seveda, za mene je ful pomembno, da delam te treninge v zadrževanju zraka, ampak jih delam v dinamiki. Torej, recimo v bazenu plavam pod vodo dolžine. S tem treniram v bistvu vse, ne samo breath hold, ampak treniram tudi laktičnost, tehniko in nekako za mene bolj primerno tudi, ker kot si rekel, je samo movementu, ne, se pač premikam pod vodo. In moraš v bistvu to najbolj na najbolj učinkovit način možen se premikati, ne? Tako da čim je. Manj kisika porabiš. Čim manj kisika, ja, zato je v bistvu ta sensitivnost je ful pomembna, da imaš dober pač ta mind-body awareness, da čutiš čist najmanjši delček svojega telesa, da čim bolj sprostiš svoje telo. Aha, se pravi, da imaš čim večjo povezavo med umom pa telesom in ja. Da zaznaš, kje nisi sproščen, točno ker to. Ta nesproščenost porablja kisik. Absolutno. Aha, oziroma, to je ful zanimivo. Oziroma po drugi strani je ful zanimivo to, da če ti uspe najti en tak fizikal, se pravi fizični movement, eno tako gibanje, ki je perfektno gibanje, to gibanje tudi tvoj um pomirja. Mm-hmm. Tako da recimo, recimo, ko grem jaz gor, če kakšna zadeva, v kateri razmišljam, je recimo to, da najdem eno tako pravo gibanje, recimo v našem jeziku bi to bila prava amplituda tega brcanja, ritem, da v bistvu me ta ritem pomirja, da tako padeš ko eno hipnozo. In to je v bistvu ta flow state, v katerem pač vsi zelo govorimo. Uh-huh. Zen. Ja. The dog. The dog, ja. Ja. On je v temu. Je, ne? Zagotovo, ja, ja, ja. Ja, se mu vidi, je ful, ti se ful iskuliran. Ja, ja. Govorimo o kušku, njegovem kušku. Se, oni poznajo. A je, poznajo to, vajde. Doskrat je tukaj, dost imamo vrata zaprta, ampak doskrat on kratko v kadr malo pride pa. Se, sem čula nekaj prej, je trkal. Alo. S tačkami po tleh. Tačkami. Se sliši, ja. Zdaj je on spančka, ja. Ampak ja, zen, mode ali pa flow, tudi ena taka stvar, o kateri ful govorimo, sploh v podjetniških krogih, a ne, ker... Uh-huh. Ampak spet ne, z namenom produktivnosti, ne. Neverjetno, mi smo never ending, mi res smo never ending, skos hočemo več, nikoli nam ni dovolj. In pa dosti te manipulacije, ne, v tem svetu, v tem nekem duhovnem svetu, fuljene enega stranja tudi, ne, dosti ene manipulacije, tako da je dobro vedeti, no, malo, s kom imaš opravke. Ti v mene duhovne prakse ne rabiš, ker imaš v bistvu že v tem športu to dobiš, ali imaš kakšno posebno duhovno prakso? Life je moja duhovna praksa. Lej, to je to. Jaz to nekako nikoli nisem bila za te neke grupne scene, mene to nikoli ni privlačilo, moram priznati, da sem pač ja, lej. Samo svoje, samo rastnik in na nek svoj način vedo najdem neke načine. Ja, in če ima kakšna zadeva zanima, pač, lej, greš v research, ne? Kaj pa tvoja zdaj nek plan, a ne tokrat si te rekorde podrla, pa zdaj, koliko imaš še tam motivacije za potiskati to naprej? To me malo zanima, ne? Ja, naj ne bi potiskali, mimo grede more prideti. Aha, samo nežno, pride. Samo, ja. Ne, to si pri svojemu rekordu pa je tako, sam malo je še treba, pa potisneš. Mal potisneš, ja. A to tudi ne smeša, ne? Zdaj naslednjič, ko bom šla dol, pa tira rekla, je rekel, sam malo potisen. Pa se čist malo, sam en meter. Ja, lej, tako. Zdaj v bistvu, za enkrat, prej sem omenila proces treniranja, za enkrat mi je še cool.
Tako da jaz le, jaz sem itak športnica po duši, odvedno, odkar pomnem, šport je bil alfa omega v mojem življenju. Tako da mi je to ful še zmeri, bom rekla, užitek. Rada se trpinčim, po domače povedano, tako da mi je to še zmer fajn. In zaenkrat, ja, zaenkrat izgleda, da bom še ustrajala v temu, ampak je pa ful pomemben, to, kar sem že prej, o tem sem že prej pravzaprav govorila, da imam ta neki purpose, ta neki namen, ki v bistvu gre onkraj teh nekih rekordov. Leto sem imela eno tako zanimivo sezono, ker sem namreč bila na obeh straneh, sem bila na strani ega, zapravi, ko sem šla v nek potop, v nek svetovni rekord z egom in en popolnoma drugačen potop, ko sem šla, bom rekla, kot se temu reče, z to neko ljubeznijo, recimo temu, ne? To je ta unconditional love, no? Ko se reče temu. In je zanimivo, ko se mi je zgodilo v roku parih mesecev oboje, in mi smo dejansko, vse, ko si rekel sam, pač imaš ta del in to smo vse mi, ne? Ja. In je totalno ok, ne? Sej, lej, ne bom se jaz pretvarjala, sem ne guru in je neumno, da bi se, ne, delaš čim bolje, kakor se le da in se pač probaš čim bolj naučiti. In ja, sem imela ta potop, sem imela za primerjati in sem vedela, kaj nočem. Mi je bilo jasno in sem točno vedela, ki sem ga usrala in mi je bilo popolnoma jasno in sem vedela to pred samim potopom. Ampak glej, včasih pač moraš, ne, moraš malo tizati, ene par korakov moraš iti nazaj, da ti da spet eno klofuto in spet okej, ne, nočem tega. In te potem to spet spravi na pravo pot. Tako da jaz mislim, da je to nek, bom rekla, nek način, kako se pravzaprav nek razvoj, kako se razvijamo, ne? Se ni skozi, se ne gre skozi sem tako gor. To tudi recimo rada povem, da se ne bo folk mislil, da pa za mene je pa moj life, je pa sem med, razumeš, ki ni in mleko, ne? Se še dogajajo take stvari, no. Verjamem, ja, sej. Ko me malo nazaj vrženo, pa recimo letos je bilo tako zanimivo leto. Mi je bilo v eni fazi kar težko, no. Pa tudi v bistvu sem zgubila, to sem hotla, da zgubila sem motiv, zgubila sem purpose. Bila sem na Filipinih, prišla je dokumentarna pač produkcijska hiša tam, oziroma pač dokumentarc snemajo zdajle o mojem življenju, o tem, kar počnem in tako naprej. In v bistvu so bili prisotni tekom te ene tekme. Po drugi strani je tudi recimo v istem obdobju ta moja največja tekmica, Alessia je naredila, je postavila, šla globlje. Aha. In tako da sem čutila ta nek dodaten pressure. Sama sem si ustvarjala pressure. Fizično nisem bila okej, nekaj sem bolehala, oziroma mislim, da moj živčni sistem je bil nekje, ni bil v redu, no, ker sem čutila tudi tako zdravstveno, nisem bila okej. In bolj se veda, ko si v takem stanju, si tudi bolj ranljiv. Torej, vse te projekcije sem jih zelo, zelo čutila. Ker ti, kadar si okej, bom rekla, fizično, si potem tudi okej, mentalno, čustveno in bi se ponovadi znala obrani teh projekcij, v tej fazi pa se nisem znala in mi je bilo v eni fazi preveč. Jaz sem sama zgubila ta, mislim pa naredila ta, sem šla v ta potop, ta neki svetovni rekord z jezo v resnici. In se spomnim, ko sem plavutkala nazaj gor na površino, sem sam tuhtala, da jo, sam da naredim ta rekord, da imam pol mir. A veš, ampak to ni način, kako si ti hočeš, kako si želim, oziroma, kako si želiš to je silo, ne? Lotevati stvari v življenju, ja, z neko silo, z nekim odporom, z neko jezo, ne. No, in sem dala to skozi, sem rekla, ok, v redu, ne, itak mi ni rav to potop. In, pač, ja, failure. In, ampak mi je bilo cool, ker sem se potem pomirila, ker sem rekla, ok, Lenka, tako ne, to ni v redu, tako. Tako ne bo šlo, tega si ne želim, jaz ne delam tega zaradi drugih, jaz absolutno ne želim teh nekih
Mislim, projekcije bojo vedno, projekcije vedno bojo, spoh, če si nekdo, ki si malo bolj izpostavljen, ampak ne želim padeti v to njihovo igro, ker to je pač igra, igra ega. In jaz sem padla not v to. In pol zanimivo tudi, da sem spremenila lokacijo, se pravi iz teh Filipinov, sem šla na Long Island, na Bahami, kjer je bila ta velika tekma. Tam pa ni nobenega nikjer, tam sem imela pa sveti mir in je bilo to, kar sem potrebovala. In je to tak, ne vem, en tak poseben vibe je ta, mislim, tam je, ne vem, 5 lokalcev in je tako roje, surovo je ambijent. Mislim, to bo točno to, kar sem potrebovala in tudi ponovno sem začela brati tega Eckhart Tolle, ne? In je bilo to. Katero pa? Ma mislim, da je bila ta, no, the power of now. Ja, po mojem je bila ta. In to je bilo točno to, kar sem potrebovala. Uh-huh. Da sem se spet spomnila, kaj pa kako, kaj je za mene pomembno, mojo pot in sem pol imela, mislim, ful lepe potope. Uh-huh. In ja, in ti potopi so, ti potopi so potem bili svetovni rekordi. Uh-huh. Ja, vidiš, koliko je to zanimivo, ne? Koliko bi lahko teh stvari prenesel v vsak, življenje vsakdanjika, ki se žene. Ne? Jaz vidim to pri mladih fantih, recimo za biznis, a ne? Da so stari, ne vem, 20 do 25, nekak družbena omrežja jih prisilijo ali pa potiskajo v to, da je treba biti čim prej ful uspešen. Ne? Mm-hmm. Zelo ekstremno uspešen, mm-hmm. z vidika monetarno uspešen, ne? Mm-hmm. z vidika biznisov. In vidim, koliko je kle sile vključene. Ne? In ta sila deluje do določene mere, ampak ogromno energije porabaš. Ne? Mm-hmm. V tvojemu športu je to izrazito, ker če porabiš preveč energije, ne boš mogel prideti do tja. Ne? Kle pa ni tako jasno. Ne? Mm. Ja. Ti lahko pred cej let v bistvu se izrabljaš, ne? Potiskaš nekam, dobivaš neke rezultate, ampak si skurjen pol. Ne? Mm-hmm. In v bistvu kako flow najdeti ali pa zen najdeti v življenju, ker ti brez truda delaš neverjetne stvari. Ne? To je v bistvu ful pomembno vprašanje za zahodni svet. Ja. Kaj ga vzhodni svet pozna. Mm-hmm. Ja. Taoizem recimo, ne, mm-hmm. pa Lao Tzu, ne? On je glih o tem govoril, kako Wu Wei se reče temu, ne? Se pravi akcija brez napora. Ali pa akcija brez akcije. Ne? Ja. V bistvu ti se potopiš v ta tok življenja in ti z njim delaš. Ne? Mm-hmm. Ja. Ne pa proti njemu. Ne? Ja. Hočem, proti bom... njemu, proti sebi v končni fazi tudi. Tako, ja. To je ful... Se mi zdi, da tukaj... Jaz se to ne, ker mi smo tako sistemsko že narejeni, smo koni roboti. Ne? In v bistvu se spoh ne, se ne sprašujemo po pomenu. In to se mi zdi eno tako ful najbolj pomembno ključno vprašanje. Vsak bi se mogel o tem spraševati, o pomenu. Ne? Zdaj, recimo, nekako so nam dali, bom rekla, ali pa so nam skoraj neko lobotomijo naredili v naših možganih, da, pač, da smo res, da smo pač del tega sistema, vse je okay, v redu, ampak nekako nam ta sistem ti ne da, ti ne omogoča te neke kreativnosti, ti ne omogoča to, da v bistvu ti razvijaš sebe, ta duhovni del, ki je ful pomemben. In ga ta sistem zelo, zelo ne, ga ne odobrava na nek način. Niti približno se ne govori o tem, je to skoraj da ne neki tabu. Ne? Ja. Si malo čuden, da govoriš o neki duhovnosti dan danes. Ne? Ker imajo ljudje to tako v glavi narejeno. Ne? Po drugi strani so pa izredno nesrečni. Uh-huh. Ne? Tako da jaz bi rekla, da sej na nek način, pač ja, mora biti nek sistem, a po drugi strani je pa ful pomemben po mojem, no, to, da v bistvu, da pač se zaštekamo, no, da pijemo že enkrat malo globlje, uh-huh. Pa namesto, da se ne vem, razmišljamo o tem, koliko ima naš sosed lepši vrt in avto, dej, pet često, no. Mislim, to je res nesmisel, da dejansko, da se s tem ukvarjamo cel naš life, no. Ker življenje je dragoceno, ma si predstavljaš, da se mi potem skozi
vrtimo okoli enega in istega tega nekega površinskega. Dejmo malo globlje iti, no, že enkrat. Se kaj, kaj pa lahko zgubimo? Mislim, se jaz verjamem, da ljudi je strah, ko to so neke spremembe. Se verjamem, rabiš pogum, no. Lažje je živeti na površini, ampak je v globini bolj vredno. Mislim, lažje je mogoče kratkoročno. Kratkoročno, ja. Ja. Tako da jaz mislim, da ena zadeva, ki se mi zdi ful pomembna, je to, da se začnemo pač itak, take debate, ko bova mi dve zdele, so po mojem ful dobre, in da se nehamo sprenevedati in dajmo malo bolj, malo globlje v teh naših debatah. Dajmo se malo tudi res časih malo vprašati v smislu, kaj jaz pravzaprav kot persona, kot individuum, kaj jaz dajem temu svetu, ne? Ker to je ravno, tukaj po mojem smo ga mi malo zgrešili, ne? Ker mi zdajle, kot vidiš, ne, se smo ratili kot ene hijene, ne? Sam imamo ta sistem v glavi, da v bistvu pač probamo čim več za sebe, vzeti. Kaj bo tukaj za me? Kaj bo tukaj za me? Skos imamo to neko praznino in to luknjo, ne? Sam to je never ending story. Uh-huh. Pol na koncu kaj bo ratili, bomo sam hijene, no, uh-huh. Na tem svetu, ali kako, ne? Veš, da potem človek valjda bo propadil, vse ne moramo tako obstati. In zato v bistvu se moramo, pač moramo nehati s tem, no? In jaz mislim, da po mojem en dober recept, ki sem sigurna, da deluje, je, kaj lahko narediš, naredi nekaj dobrega za nekoga drugega. Dej pomen svojemu življenju. Nehaj že enkrat razmišljati o sebi skozi. Dej nekaj nekomu brez pričakovanj. Vsak dan nekaj. Jaz sem sigurna, da se potem dinamike, energije ful začnejo spreminjati. In da si predstavljaš, da bi vsak pri sebi, se ne vem, ok, se vem, da to je pač dreamy, ampak recimo, če si predstavljaš, da se neko jutro prebudimo in da imamo nek drugi, bom rekla, mindset, se pravi, da ne gremo s tem mindsetom v dan, ok, kaj lahko vzamem, ampak kaj lahko dam. Mm-hmm. Ja, to, s tem sem se jaz ful ukvarjal v življenju in pretirana fokusiranost nase itak producira slabo počutje, ne? Fokusiranost na druge ti producira dobro počutje. Ampak se mi zdi, da fokusiranost na druge pride v drugem koraku, ko imaš ti dovolj. Mm-hmm. In spet sva prunmu, če si ti v momentu, pa sediš, pa si res prepričan, vidiš, da imaš dovolj, da nič nočeš novega, takrat šele lahko drugmu daš. Zato, ker imaš ti preveč. Tep se že zliva čez kozarc, ne? Če si pa ti konstantno v občutku pomankanja, ali pa imaš to praznino, črno luknjo znotraj sebe, ne bo iskreno dajanje. Ne? Ja. Ker bo dajanje z duhom tega, jaz moram zdaj dajati, zato da se mu jaz boš počutil. Ne? Ja, ja. In ni pravo dajanje. Mm-hmm, ja, štekam, ja. Tako da začne se po moje perseb, da si tako, si cool. A je dovolj to, kar je. Mm-hmm. Sam vprašanje je, ne, a je dovolj to, kar je, a je dovolj, da sem zavesten, da obstajam, ne, to je najbolj osnovna stvar. Mm-hmm. A je lahko to že dovolj, ne? Mm-hmm. Ne, kakšna je ta zavest, kakšna je barva, kako se počutam, ne, ja. Ampak tako, sam da jaz čutam, da sem, da živim, a je lahko ta osnova dovolj mogoče, ko pa ne mora zgubiti, ne? Pol pa gre avtomatsko dajanje. Jaz mislim, da ja, se to je to, v bistvu se je. To je tudi ta občutek, ki se zgodi pod vodo, ne? V bistvu takrat, v bistvu ti samo si in si v bistvu, ti se počuti, da si del te celote. Vode, ja. Ne? Nisi neki outsider, nisi nekdo, ki se moraš skozi neki boriti, zato da se moraš skozi neki dokazovati, ampak v bistvu takrat ti si in to je to, ker v bistvu mi vsi smo del te celote in smo vsi dovolj, razumeš? Smo vsi dovolj. Samo kako to nekomu dopovedati ne moreš, ker to se gre za čutenje, po mojem. To se, ko si rekel prej, z besedami teh stvari je ful težko to opisati. In, vsak ima sebe pa svojo nalogo, da ja, to naredi. Ja, točno to. In to je life. Lej, mi moramo tudi zaupati življenju. Ne? Življenje že ve, mislim. Da pa smo mi tlele, da bomo rekli življenju, ej, alo. Ne? Pač tako je. Mm.
Največ, kaj lahko naredimo, to, da pač govorimo o tem, se mi zdi, v tej fazi. Ja, ali pa, da živimo na ta način in ti to sigurno počneš in ful ti hvala, no, za to, da to počneš. Pa, da o tem govoriš. Se mi zdi, da vsak, ki gre v ekstremne situacije, lahko neke resnice prinese nazaj običajnim ljudem, ki ne grejo v ekstremne situacije. Tako da, ful ti hvala za to, no. Ma hvala tebi. Mi je bilo prav veselje. In si tako rada govorim te za tebah. In ker sem vedel, pač, da imaš debate, ki grejo malo globlje. Ja. Si se prav veselila te debate. In sem sigurno, jaz bi lahko tle s tabo zdaj debatirala še. Res je. Sem sigurna. Ja, jaz tudi, ja. Bi še šlo. Tako je, ful mi je bilo veselje. Hvala ti. Meni tudi. Hvala tebi. Bodi dobro.